se res ne želim biti moški, ker moram še zmutirati. Od nekje si mi znana, pa ne vem točno kam bi te točno dal. Veš kaj, to je zelo super, super pravzaprav, kar mi govoriš, ker to je točno tisto, kar jaz ravno vsak dan, ko se srečujem z ljudmi, razmišljam, ljudje mi hodijo nasproti in tisto od tebe nekaj poznam, ampak ne vedo točno, od kje sem, ne. Ampak poznan obraz, to pa ja. Pela si v eni skupini. Ja, pravzaprav je bil to naš veliki breakthrough. Leta 1999 smo začeli pet, to je Katrina Strcet bil. No, zdaj pa seveda rastemo z leti. In zdaj kar naenkrat Madonna. Sem pa kar naenkrat Madonna, ki ima vse na dlani, tako da se moram te neke visokosti učiti. Ne? Torej s tem pred špeglom delam to, kje ste sužni, kaj počnete. Ne? Narcisoidna sem, vse, kar si lahko predstavljaš, vse to. No, dajva si pogledat, kako ti je šlo na Maja. V glavnem ima pogled dol, tako boš videl, zelo velik dol gleda. Mislim, nima to bradice dvignene, ampak pogled ima dol. Koga pa nameni, pa ve, da bo šarmiran. Ja, ne? Ja, ja. Ta. Kako sem smešna, ej. Noro. Muč me, ampak mi je všeč. Kaj boš pozabil, da si dobra pevka? Ja, bojo bom malo. Še dobro, da me dobro pevka ne gleda. A bi zase rekla, da si dobra pevka? Delam na tem, ne. Veliko sem že dala skozi se temu reče. Ha? Moram nehat, za Madonna moram nehat. Tanja ti je rekla, da moraš pozabiti, da si dobra pevka. Točno to, res je. V bistvu, ko vadim ta lik, je dejansko glavni problem, da pa te koreografiji, ki jo plešam, se poskušam malo sprostiti, ne, ampak to je točno napaka. Rabim nadzor nad vokalom, rabim nadzor nad svetom, moram pač pet, tako kot da sem plesalka in ob tem še malo pojem. Deva si še zadnjič pogledati Madonna. Eva, čez nekaj trenutkov bo srečala Abrahama, kako se bo spopadla s tem zdaj? Joj, ja, itak, tako ne, vsi gremo v tej smeri. Ja, postarala se boš, lej, veš, koliko no, boš starejša? No, ampak če bom tako kot Madonna, bo kar v redu, ne? Sem to pa res. Ja, ampak rabim par teh. V bistvu bo še boljša. Upam. Kar izvoli. Super sonični preobraznik je tvoj. Tukaj dol, Eva Hren, kmalo gor, Madonna.
Madonna je bila Eva dobra. Madonna, ej, ful dobro. Kaj so to, od hrta na gobčniki ali kaj? Pazite, da mi je ošiljene. Odlično, odlično. Tanja, kako je bilo? Kako si ti to videla? Jaz sem opazila, da imaš pranjico med zobmi, bravo. Ja pa... Bravo, ne s tema, ne? Jaz to odbliž vidim. Bravo. Ja, to je res, ne, da smo non-stop, jaz slišim še vedno, kako prepona dela, vedno se to borimo pri igravcih, pevcih, vse povsod. Tako je kot žogica na močnem curku, poskakuje njen glas, ne. Tukaj bi mogla pa čim več še poslušati Madonna iz zgodnih let, ker ona z let je napredovala, recimo, mogla bi Like a virgin, poslušati. Ja, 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 to je ta nosek, ne, težko je, če znaš, znaš. Pa je bila, po tvojem mnenju, boljša igravka od Madone? Madonna je slaba igralka, se to vemo. Ja, če bi jo postavila kakšen musical, ne dvomim, da bi bila boljša. Ta mimika, tudi, ne? Kar povej, kar govor. Super si naredila, veš, kaj tudi Madonna ima to, ta pogled, faco poje in vse je stretne, super je bilo to. Mislim, tukaj si se res ta v bistvu jasno, koreografija, tri plesavke, tudi hude, ne? Ker sem opazil sprav, da so plesavci čez pol minute, ne? Sem pol hotel gledati te plesavke, ampak nekako nisem. Nisi? Sem mogel, evo, spremljati, ne? Normalno. Irena, kako bi bilo, če bi Madonna to gledala? Mislim, da bi se zasekirala. Bi ugotovila, da dejansko pač njen glas pa njeno petje. Da kar zadane, ne de? Zlahkoto poje. Zlahkoto poje, ne? Zlahkoto poje. Ja, ja. Kaj ti je bilo še všeč? Jaz mislim, da, mislim, meni se zdi, jaz kot pevka, bi mi bilo blazno težko reducirati. In res, mislim, velik izziv in dobro si ga upravila, no? Hvala. Super. Edin ni takšna bič, kot je Madonna, še zmera mečken milina njena. In je dober srček, ki tukaj tudi v minus hodi, ne? Ja, ja. Lej, pa moj tamal je star en let, mogoče bo sta par čez 20 let. Madonna tudi take išče, a veš, kaj ona ima 50 let mlajše ljudi, a veš, okrog sebe. Res, me da si to vrši. Dobar, 30, no, star nekje. Alfi, na kaj ste bili pa vi med Madoninim nastopom najbolj pozorni? Ja, v kompletu skoraj, lahko rečem, koreografija, zelo vredo. Veš, kak bi Štajerci rekli? Kaj si, nor, stari, čuj, kjera te je tota? Tako si bila vrej, razumeš? Ok, za Evo Hren glasujete tak, da samo vtipkate zvezdica, 3-2-3 zvezdica, 7 lojtra pa pritisnete kliči ali pa pošleš SMS G7 na 6446 ali pa lahko stacionarnega telefona enostavno pokličete na 090 933 107.